Tole je toliko IKEA kosilo, toliko švedsko, koliko je Zlatan Ibrahimović šved. Erbus Folk, dobrodošli. Moram imeti nujno gobrini na masko. Pustimo tam nekaj mam smeti, ko jih moram vrniti. Danes imam jaz full organiziran dan že in to ne samo to, da imam full vsega že znarediti oziroma nekam iti, grem tudi popovdne v službo. In ker grem popovdne v službo, ko je za to? Sem si jaz naredila meal prep, pa vam bom pokazala, kaj sem si pripravila za dva obroka za danes. Ampak bral sem, da ura je 9. Pravi športniki se počutim, ko si mil prepajo. Riš. Žareče še. Ok, mogoče sem res pretiravala z rižem, da imam malo zelenja in pa tale zrezek gor. Pustim, da se tole ohladi in imam dva obroka pripravljena, tako da ne bi bilo slučajno, kaj nismo znali, nismo jeli, pa smo jeli drek. Obožujem take trenutke, ko se trudim biti organizirana, da bo kdaj držali strašno, strašno dolgo. Sem pa cela zdaj prf, ker sem pač najbolj štorast človek, kar jih verjetno poznate. Ne moreš verjeti, to se pač, to doben ne more narediti. Fizično je zginil služben telefon, zadnji uporabnik je bil kdo? In je ful beden feeling, ker ne gre se toliko pač za sam telefon, ni taka vrednost, pač nič ni v taki vrednosti, ampak kako lahko zgubiš telefon? Kako? Hočem zložiti sliko nazaj, se spomniti, kje bi bil, oziroma vse sem že pogledala, kje bi teoretično lahko bil, pač po korakih, veš, tisto, kaj greš pa spomenu nazaj, pa predstavljaš si protokol za naprej, kaj se je dogajalo. In, ja, ni ga. Tako da, še javno se opravičujem moji šefici Marti, ki me hvala Bogu pozna in ve, da zdaj sem štorasta, pa ne vem kaj vse, ne, pač škodljiva za firmo včasih, ker sem telegasta. Ampak vseeno, ko ne rečem, no, telefona ni. Vesna, moja sestrična, je dala v varstvo meni živo. Ne vem, Vesna, razmisli malo, no. Telefon sem zgubila. Ne bi se okrog žive preveč več motala. Uganite, koliko imam posneto, nimam posneto nič. Sreda dopoldan, video mora biti naložen čez 2 ure, ker grem popoldne v službo. Kaj imam posneto? Nimam posneto nič, v glavnem. Spet mi je naredila kitke, ampak ker mama ker mi jih je razredila, pa ker imam zdaj krajše, ful takle, vidite, tule lezejo ven, teda upam, da zdržijo vsaj en dan. Kar se pa tiče moje kože, sem hotela malo debatirati, ker vidim, da ima zdaj spet veliko, kurva, štrlijo je. Spet veliko punc ima težave z dermatitisom, sem opazila na Instagramu, pa tak, ko gledaš folk, ne? Jaz, ko sem imela tisti napad, od takrat naprej res redno skrbim za čistočo kože in pa tole mojo La Roche-Posay kremo, ko imam toto plus B5, je drugače, kar se tiče dermatitisa, mi je res ful ugaja. Ampak sem pa opazila, da mi maši pore, ali kaj ti, jaz vem, kaj, sem ogromno teh ogromno teh malih mozoljčkov imam zdajle in ne vem, kaj ne naredim. Vidim, da mi krema ful pomaga dejansko za kožo, da nimam tako suhe, pa da nimam razdražljive, ampak mi pa po drugi strani masti kožo, ali kaj ti, jaz vem, kaj. Ne upam pa nekaj ful eksperimentirati, ker noče biti pa flekasta. Tako da, če ima kdo kako idejo, se nekaj zna odlovejati. Zamotala sem se. V redu je. Tako jaz razmišljam, kaj bi lahko jaz posnela. Danes na hitro, se opravičujem, povem bolj moj plan. Dajmo zdaj zložiti ta video, brez da se zamotam. Delam jaz plan v glavi, fuck, jaz imam 2 ure pa pol, da video dejansko še od tule naprej posnamem, editiram in objavim. Big problem. Big problem. Ko delam popovdne, sem dopovdne doma in, a veš, nočem skozi eno in te isto vam snemati, ko imam potem, skozi snemam eno in te isto, ampak vsak dolgo časa me zgrabi panika, da snemam skozi eno, glavnem nima veze, no, pustimo, let's,
Ugasnem, pa še začnem enkrat snemati, pa se delam, da tega nisem povedala, ok? Ok. Danes sem se odločila, da vam pripravim švedski idiociti. Danes bomo skupaj naredili IKEA južno. A veš tist, ko vidiš reklamo za IKEA, je vedno tista neka klasična južna oziroma klasični IKEA obrok. In jaz sem študirala, da imam doma potrebne vse sestavine in bomo to skupaj pripravljali. Dejansko jaz kot obsedenec s krompirjem nimam v stanovanju enega malega krompirja. Sem se pa spomnila, da imam tale pire v prahu, ki sem ga kupila 150 let nazaj in so nekaj doma to probala, pa še nisem probala in zdaj je idealna prilika. Traja pa tako, sem do marca 2025 in ker vemo, da se v naši špajzi stvari zalagajo, sem vesela, da bomo dejansko tole pokoristili. Tole je pa pire iz spina. Tole je mesne kroglice iz Eurospina in pa seveda grah. Ful rada mečem stvari, ste opazili? Opa. Pronto in 1, 2, 3, 4, 5, 5 minuti. Pronto in 5 minuti. Pure di patate in fioci. Ha, italijanka. Ciao, io sono Sandra. Mangiare patate. To je dejansko tako v 2 minutah fertik. Ker ti sam zagreješ 400 ml vode pa 400 ml mleka. Počakaš 2 minute, da se zagreje. Dodaš toto vrečko. Premešaš in imaš pire. To že mora, to krompira po moje videlo ni. To krompira videlo ni. Takle imamo vrečkico. Tega bo očitno ful veliko, če je 8 deci tekočina, ne? Tega pač ti bomo potem sam zmešali in pa zagreli. Pa daš to not. What? 4 deci. Res moram prijeti tako blizi. Veš kako mu smo zavin. Ok. 4 deci vode. Mleko bom pa dala brez laktoze. Še. Hop, tole se bom dala tule po strani, počakala, ker to bom naredila čist na koncu, ker moramo predati mesek pečti. Ponjvica, olivne olje in pa damo gor meatballs. Balls. Imaš ti jaja, ha? Pečemo kroglice. Te strani lepo. Ni za prodajo EU pomoč, najbolj ogroženim COVID-19. Grah ni potrebno kuhati, je predelano v 24 ur. Kaj, ok. Kaj to, sam poješ, ali kaj? To sam odpreš, pa lahko ješ grah, ali kaj? Zalila sem z mičken vina, zdaj bom pa dodala malo mokce, da malo zgostim v makco, pa še čist mičken vode. Gleda, da bomo imeli neko polivko, ali tako se potem rekel. Čist malo mokce. Zakaj ima grah isti okus, ko ga ima koruza vložena? Počas je devala notri tole našo vrečko, da je pogledala, kako gleda apetitli. Mislim res, prav vidi se, da je krompir, ne? Tom dala počas je not in pa postopoma mešala. Dodajala. Jaz mislim, da sem že enkrat probala ta krompir, ampak se pa res ne spomnim. Vidim fizično, da ga bo ful, ker 8 deci že mleka, mislim tekočine. Že veš, da bo ful, je pa res, da se tudi ful pojem, tako da ne bo taka drama, kot jaz delam se, da bo. Aha, zdaj se je začel ful gostit. Aha, ja. Kaj to jaz lahko ugasne, malo kaj že? Jaz sem tole kar ugasla. Opa, kolega, eha! Pa malo preveč tekočine, ali treba to malo pstiti, da zakrkne. Ker zdaj je to ful tekoče, jaz nijem rada tako tekočega. Pire krompira sem, koliko sem pa gledala na slikah od IKEA južne, sem pa videla, da je krompir izgledal kar...
Diši dejansko po pire krompiru. To bi rekel. Takle. Res morate fajn premešati, ker nočete imeti nekih grudic notre. Ker to je že pri krompirjastem pireju ful pomembno, da ne bi bilo tukaj, ko je sam prah. Takole. Zložimo krožnik in imamo južno. Torej, zgleda, imam ful velike roke. Ho, da pa smo, no. Pa smo vedeli, Sandra. Torej, zložimo Ikea južno. Imamo malo graha. Krompirček. Krompirček. Ko sem si pa nadevala krompirčka. Krogljice. Mičke, imam jaz tele moje vrle omakce polila. Voila! Švedsko kosilo pripravljeno. Se zgleda cool, stvari so, ki jih imam jaz dejansko rada. Pire krompir, meso, zelenjava. Ampak vse je neka instant verzija, to pomeni kroglice. Tudi le mesne kroglice, vem, da so dobre iz Pina, ker jih večkrat kupim. Pire krompir z vrečke bomo videli. Grah sem pa ugotovila, že ko sem ga probala, da ima ful okus po koruzi. Pač te stvari iz konzerve ima vse isti okus. Ali se to sem meni zdi. Vse tako na sladke. Pa res, da graha nisem jedla ful dobro. Prvo bomo probali pire. Sam pire brez kakršnekoli omake, mesa ali pa karkoli. Stolila ga nis nič. Ok. Mesek vem, da je dober. Goveje meso je. Bomba. Grah. Veš, ko te včasih to vpraša, kak si? Pa mu odgovoriš svetsko. Odgovorite, kdaj je to? Svetsko. Danes bom odgovarjala švedsko. Pa tako vam povem. Za direkt štukat bo ocena od 1 do 10. 4. Res, 4. Edina plus točka je, da je bilo vse ful hitro fertik. Ker je že vse praktično pripravljeno, to je ocena 9 od 10, ker sem danes kot to vse imela pripravljeno še v manj kot 15 minutah. Ampak da bi rekla, da je pa dobro, potreba iti v Ikejo na pravo hrano. Na živce, ko se tole namakam jedno je. Ko je to že moje obrv tole not, pa ne se hecat, no. Dobro je. Vse je v enem grizu, meso, pire, krompir in pa grah. Grah je najslabši. Sledi malo še dramatiziranja. V glavnem vete že, da sem jaz 3 mesece nazaj nekaj bila pametna za 75 hard challenge. To je sicer challenge za telovaditi. Je v prvoti plan telovadbe. To imajo fitneserje oziroma aktivni ljudje, kjer je prvotni plan zapisan za telovadbo, da pač telovadiš to, kar sem jaz zasledila, ne me zanapadati. Jaz sem rekla, da ga mi je mala bolj kot neko disciplino, ki bom delala 75 dni, torej da se naučim neke konstantnosti, nekega reda, kar meni v življenju več kot očitno manjka. Pustimo spet podrobnosti, ne se naslanjati na mene, zamisli se me za sebe. Ne sam s prstom vedno, ko gledate moj vlog, kazati na Sandro, pa ha, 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 koliko od vas je poorganiziranih in vztrajnih in konstantnih v življenju. Kdo redno gleda moje vloge? Tisti je car. Pa ne, moj glavni cilj je disciplina. Jaz sem smeš že napisala 5 točk, katerih sem želela upoštevati. In ker je moja disciplina res na psu, sem si je zadala take stvari, ko jaz vem, da jih ne bom se jih držala. Probala sem 2-krat, 3-krat, drugi dan je bilo to vse, glej, ker sem pač to jaz. Mislim, da sem si zadala mogoče malo pretežke stvari, ker res moram štartiti pred sebi pri osnovah. To pomeni, da sploh se začnem držati nekega reda, ker sem možgani, moji možgani so ful hitri, drvijo, vse pa so in enostavno se trudim, očitno premalo, ampak ni šlo. Zdaj bomo pa mi tale 75 hard challenge spremenili v YouTube challenge oziroma v moja socialna omrežja challenge. Zdaj sem spet začela delati na Sladki gori
In imam slobodne, kaj je z mano, in imam fraj dneve samo ob nedeljah. Ob nedeljah vete, da imam jaz vlog, to pomeni, da gre 3 ure mojega časa že dejansko za vlog. Če naredimo lušno matematiko, 6 dni med tednom delam po 8 ur, to pomeni, me to ni doma, 8 ur spim, v 8 urah moram vmes še narediti en video v sredo, ki ga moram objaviti, vmes še moram posneti za Eurospin, vmes še moram živeti, jest, kuhat, prat, da ne govorim o tem, da bi še rada imela nekaj življenja in enostavno ne gre in nočem padeti v nek začaran krog zopet, da sam delam in prvo ko prvo nisem več stara 23, 25, da bi to lahko pri meni laufalo, kot drugo res se trudim s tem YouTubeom še tako dolgo, da si zaslužite več energije, več volje, zato ta mesec še oddelam na Sladki gori in potem se zopet za en mesec poslavljam od Sladke gore. Mogoče bom šla enkrat, dvakrat, res takrat, če bom imela tak urnik sestavljen, da imam 2 dni skupaj fraj. V primeru, da imam samo en dan fraj, Sladka gora odpade, ker prvo ko prvo rabim čas za sebe, moram se umiriti, kot drugo se pa želim posvetiti vam. 75 Hard Challenge se bo šel glede vas, vas mojih sledilcev in mojega, seveda največ mojega truda, ki ga bom vložila zdaj samo v vas. To pomeni, ti zan, ko bom fraj, si bom dodelila vsaj 3-4 ure, pa mi je še smešno, ne? 3-4 ure, kjer bom intenzivno delala na mojih socialnih omrežjih. Rada bi se tudi vrnila nazaj na TikTok, probala na ta način, čisto iskreno, dobiti nek še dodaten zaslužek in skupaj graditi z vami moj YouTube kanal in pa to, da lahko enkrat res imam nekaj od tega, kot ti ne rečem, ne mislim bluzi, ta veš, kaj mislim. Že zdaj imam Eurospin, ki je dolgoročno sodelovanje, imam vas, tudi sem vam že povedala, da je nek vir prihodka, ampak res bi želela povečati našo skupnost, da bi bilo nas več in da bi se dejansko mogoče začela spet malo truditi za posnetke. Se ne, da se zdaj ne trudim, vsak video je treba posneti, res se trudim, da je posnetek vsaj minimalno 20 minut, to morate vedeti, da je grobega gradiva sigurno uro, in ni tako enostavno snemati, kot si mogoče kdo predstavlja, vseeno moraš imeti neko idejo, postavljati kamero, vklapljati, imeti so postopki, ta. Ono vsako stvar, ki traja mogoče 5 minut, če ti želiš posneti, se cajt vsaj podeblja. Motam se, ne, pa vse bote dojeli bistvo. Potem je treba video še editirati, kar je 2 posnetka na teden, minimalno po 2 ure, 2 ure, če sem res hitra, če pa posnetek res pol urn, pa da je veliko kratkih šotov, to lahko traja tudi do 3-3,5 ure, tako da to gre res dosti časa in ker jaz nijem časa se posvetiti dejansko vsebini videa, ker mi že vse ostalo toliko cajta vzame, je včasih se zavedam, to se skup sam nametano. Ne bom spreminjala stila mojega snemanja, še vedno bo to Sandra, ki nori po stanovanju, pere okne, blablabla, ampak se bom pa poskušala potruditi, da so mogoče malo lepši kadri, a manj neko zgodbo, da manj neko nit, da lahko mogoče začnemo res malo bolj kuhati skupaj, mogoče nekaj stvari, ko sem mi že obljubila, ne vem, lazanja brez glutena, brez laktoze, tako se imamo. Potem, da lahko grem na kakšen izlet, pa vam to kaj pokažem, rekla sem, da bi rada šla v Kumrovec, take stvari, ki so tu blizu, da res lahko pričakujem, da pridem do širšega občinstva, ne pa samo manjši krog, ker se pač res vrtijo moje stvari bolj kot ne v krogu. Zato prijemo do bistva in bistva tega, da že zdaj govorim 2 minute, 44 legenda. Bistvo je, da bom začela 75 Hard Challenge z vami, to pomeni z mojimi socialnimi omrežji, intenzivno delanje na YouTube, vračanje nazaj na TikTok in pa seveda še malo Instagram, na Instagramu sem čisto zabetonirana. To bi res želela, ta teden bom naredila plan in za 1. novembrom začnemo 75 YouTube Hard Challenge, Sandra se prebuja. Imam pa tudi par točk oziroma želja, ki jih želim v tem času dosežiti. To pa so povečati število sledilcev, povečati kvaliteto samega editiranja. Se pravi, to ne bojo kadri, ono, da snemam z plafona, pa dron pa to, ampak vem, da zmorem več, takrat, ko imam časa, tudi bolj potrudim, ko ga nimam, je to pač res, a veš, low budget movie. In pa torej kvaliteto editiranja in pa povečati kvaliteto dejanske vsebine. Jaz sem za svojo vsebino zadovoljna, hočem predstaviti normalno, realno življenje, vmes imamo vsi službe, to hočem predstaviti, ampak vseeno mislim, da bi se pa lahko trudila malo bolj, če bi imela čas, ne pa da dejansko 6 dni na teden guram službo,
Guram se skupaj, Tadej mi javno, da nimam nič časa za njega in se zavedam, da nimam, ker nimam dejansko časa za sebe. In zdaj bi malo jamrala, a veš, ko grem jaz popovdne v službo, jaz grem ob enih od doma, prijem ob 11. Dopovdne moraš spiti kavo, priti malo k sebi, moraš skuhati kosilo, moraš kaj poprati, moraš iti malo na sprehod, moraš, a veš, jesti, sem že povedala, ne, za sabo. Gledam, bistvo, čeprav lapljam ko krava, bistvo, nimam časa, nimam cajta. In niti nimam več toliko, kar se tiče službe, energije, da bi delala dva šihta, če vam čist iskreno povem. Je fino fajn imeti še nek še tretji vir prihodka zraven, to je definitivno fajn in kot sem rekla, šla še bom na Sladko goro, ker res rada to delam, ampak da si bom pa vsak teden zabetonirala 6 delovnih dni, pa odpade, ker tudi moja nedelja ni fraj nedelja, še vseeno moram 3 ure delati za vas, delam to z veseljem, ne me narobe zastopiti, ampak tisto nedeljo, ko imam fraj, bi rada bila s Tadejem, bi rada šla k mami, bi rada šla k Vesni, bi rada bila z Nastjo, nismo se z Nastjo videli en mesec. In enostavno sem že zdaj v štartu ugotovila, da me spet ubija, čeprav je tako me zdaj, ne vem, tole zadelam 3-4 tedne, ampak že opažam, da me ubija, da mi je nekaj odveč in z vami se ful rada ukvarjam. Res mislim, da sem na nek blesov, retardiran, amaterski način ustvarjalna, da imam to nekaj v sebi in hočem to izkoristiti, tako da tist, ko je zdržal, me zdaj poslušati 5 minut 40. Bistvo 75 Hard Challenge bo na gradnji mojega YouTube-a gradnje. Glavnem, 75 Hard Challenge začenjamo 1. novembra in gradimo Sana oziroma Sandrin YouTube kanal. In dajmo pogledati, kak dolgo bom zdržala. Jaz bom ta teden naredila plan, moje želje, kakve ideje. Prosim tudi vas, da spodaj napišete ideje, kaj bi radi videli na mojem kanalu, kaj vas zanima, kaj gremo probati, kam gremo, kaj kuhati, če hočete kakve trike, karkoli vam pride na misel, da si predstavljate od mene, da bi posnela, napišite spodaj, bom upoštevala vaše želje. Vi ostali, ko boste videli kak komentar, če vam je res ena ideja, ko je nekdo drug napisal, všeč, lajkajte, da točno vidim, kaj vas res večina zanima. Jaz sem trmasta, snemam tisto, kar meni paše, ampak bomo upoštevali tudi vaše želje, če bo tudi ta želja meni všeč. Normalno, nekaj na silo snemati nečemo. Vladem, to je to. Hvala pol, ko ste si vzeli ta video. Hvala pol, ko ste si vzeli čas, poleli ta video. In se vidimo v nedeljo pa malo bolj razčlenimo naš challenge. Ciao!